Hej, zelo smo novo videla. Med počitnicami bom preživel tudi nekaj časa v naravi. In za popestritev sem si sabo vzel, kar bo nekaj tudi za vas zanimivega. To je vremenska postaja. V Sloveniji je najvišja vremenska postaja na Kredarici. Kot zanimivost pa vam lahko povem, da je bila najvišja temperatura izmerjena v Libiji in to kar 59 stopinj Celzija. Najnižja pa na Antarktiki, kar minus 89 stopinj Celzija. No, pa kar poglejmo, kaj rabimo za tole. Tukaj piše, da rabimo eno plastenko, eno motiko, škarje, lepilni trak ter orodje. Najboljše, da kar začnemo. Naj vam pokažem, zakaj je vse namenjeno. Tole je lovilec vetra, to pa da kaže smer vetra. Tole je kompas, termometer in lovilec dežja. Če želite, da bo flaša stala, lahko dodate vodo. Jaz si bom pa nekaj drugega izmislil in bom naredil toplo gredo, tako da bom dodal zemljo. Moja topla greda je skoraj končana. Notri sem posadil borovnico, no dajmo jo kar dokončati. Evo, naša vremenska postaja je končana. Če vam je bil video o vremenski postaji všeč, ga lajkite, kaj ga pošerite. Do naslednjič. Čau!